Namen Evropskega tedna športa je tudi telesno neaktivne pritegniti k redni telesni aktivnosti. In skupina vadečih v športni dvorani pod Mežaklo na Jesenicah nam je s svojim zgledom in dobrimi izkušnjami lahko odličen navdih. Jaz mislim, da če malo telovadiš, ti v življenju veliko pomeni. Si bolj razgiban, če pride kasna neprilika, si bolj usposobljen. Boljše se počutim, tudi bolj sem vesela, razigrana in to mi prav manjka, če ne bi šla, bi pogrešala telovadbo. Vadba potekaš v športni dvorani Podmežakla, v telovadnici, kjer običajno trenirajo hokejisti pa nogometaši oziroma vsi športniki v športnem parku. Namenjena je starostnikom in poteka vsak ponedeljek ob 10.30 uri, že kar nekaj let. Jaz sem začela hoditi na telovadbo, ker imam preveliko težo in so me usmerali sem. Zdaj hodim že 3-4 leta redno, tako da sem zelo, zelo zadovoljna. Program vadbe je bil v okviru Evropskega tedna športa prilagojen. Ob začetku nove sezone so z naborom vaj European Fitness Badge-a, namenjeni široki populaciji, izvedli testiranje telesne pripravljenosti vadečih. Preverjali so moč mišic, vzdržljivost, fleksibilnost, ravnotežje. Mi podobne vaje delamo preko celega leta. Pričnemo v oktobru, do maja nekje imamo to vadbo in v bistvu tudi znotraj te vadbe delamo podobne vaje. Naša želja je, da vzdržujejo to telesno pripravljenost. Hkrati pa nam predstavlja tudi neko osnovo, kaj nam še manjka oziroma kaj bi pri naši vadbi lahko delali še bolj pogosto. Vadbo kot tudi testiranja izvajajo v sodelovanju z zdravstvenim domom Jesenice. Udeležence testirajo 2-3 krat letno, običajno ob začetku in na zaključku vsake sezone. In s tem tudi ugotovimo, da smo konec leta veliko boljše kot pa na začetku. Bog, seveda, siguren dan ti polepšajo, če dobiš dobre rezultate. Otipljivi dobri rezultati so tudi vsakič znova odlična motivacija za obisk vadbe. Telovadba ti čez zimo kondicijo ustvarja. Polet je le več. Jaz hodim tudi v hribe velik, sem nastaničev gospodar, moram večkrat je gor dol, to je hoje 4 ure na eno stran. Je to zelo pohvale vredno, tole naše telovadenje. Potem je pa še en velik plus druženje, tako da imamo več stvari skupaj. Zdravje, veselje, pa še zadovoljstvo, da nekaj narediš za svoje telo.